Spoštovani zbrani, obveščajo me, da je ura 3, da lahko pričnem s sejo. Pod točko 1 ugotavljamo sklepčnost. 21 prisotnih občinskih svetnikov, občinskih sklepčen, lahko pričnemo z delom. Pred potrditvijo dnevnega reda vam bi sem predstavil novo direktorico občinske uprave, že staro znanko občine, Anito Potočnik Slivnik, ki bo zdaj gulila klop vsaj 3 leta še z mano kot direktorica občinske uprave, torej na moji levi strani. Dobrodošla na seji občinskega sveta kot direktorica občinske uprave. Hvala. Po točko 2 predlagam dnevni red, torej potrditev dnevnega reda 10. redne seje, kot je bil predlagan. Sam imam 2 podopolnili, gre za formalno spremembo 3. in 4. točke, kjer bi v točko 3 dnevnega reda dodali še potrjevanje zapisnika druge dopisne seje občinskega sveta, ter v točko 4 še dodali samo poročilo izvrševanja sklepov 9. redne in druge dopisne seje občinskega sveta. Skratka, točko 3 in 4 bi dopolnili z dejstvom, da smo imeli vmes drugo dopisno oziroma korespondenčno sejo občinskega sveta. Torej, točke 3 in 4 ostaneta, vendar se razširita za potrjevanje druge dopisne seje. Ostalih sprememb dnevnega reda sam nimam in dajem torej v razpravo in potrditev dnevnega reda 10. redne seje. Prosim. Če ni pred dnevnem redu kaj, predlagam torej sklep, da se potrdi dnevni red 10. redne seje z obema spremembama. Kdo je za? Prisotno, kdo proti? Aha, ne, odsotni ste napovedani, pardon, danes vas je 21. Prihajamo torej na točko 3, ki se glasi obravnavanje potrditev zapisnikov 9. redne seje in druge dopisne seje občinskega sveta. Zapisnik druge dopisne seje, ker je bila vmes, ste dobili po na vaše klopi in odpiramo razpravo torej k tema dvema zapisnikoma. Če ni razprave, predlagam sklep. Občinski svet potrjuje zapisnika 9. redne seje in druge dopisne seje občinskega sveta občine Ravna Koroške. Kdo je za? Soglasno sprejeto. Prehajamo na 4. točko dnevnega reda, to je poročilo izvrševanja sklepov 9. redne seje in druge dopisne seje občinskega sveta in o delu med rednima sejama. Tu bi, kot je običaj, poročal, o tem danes bi bilo poročilo delno, bolj kratko z moje strani, kaj se je vmes med sejama za javnost oziroma občinske svetnike zanimivega dogajalo. Sam sem pribeležil 4 stvari in sicer ena je obravnava situacije glede demonstracijskega centra podjetja Arhel na območju občine Prevalje oziroma v Dobi vasi. Tu se v mestnem času z svetom četrtne skupnosti Dobja vas spostavil dialog oziroma odprto javno pismo, kjer so želeli svetniki in pa javnost iz Dobje vasi pojasnila, zakaj gre v tem primeru investicije v sosednji občini, kakšno vlogo je imela občina Ravne, pri tem javno smo na ta vprašanja odgovorili, organizirali tudi javno razpravo, vabljeni ste bili občinski svetniki, mislim, da ste bila 2 tudi prisotna, z samimi investitorji, kaj se tu dogaja in pa potem na tej javni razpravi se je ustanovila civilna inicijativa oziroma civilni odbor, sestavljen tako iz laične kot tudi strokovne javnosti, kjer bo občina nekako strokovni suport temu inicijativnemu odboru nudila. Kajti ugotovljeno je bilo, da je investitor gradil ta objekt brez okoljevarstvenega dovoljenja, ker je upravna enota oziroma ustrezni državni organi so presodili, da okoljevarstveno dovoljenje ni potrebno, zato ga so ni pridobival, kajti investitor je dokazoval, da gre za demonstracijski center, ki ne bo imel nobenih izpustov v okolje in da ne bo ta investicija oziroma obratovanje vplivalo negativno na zdravje in na zdravje ljudi in na zdravo okolje, zato je bil posejan kar velik dvom strani strokovne javnosti, ki je bila prisotna in ta strokovna javnost bo imela vpogled na celotno investicijsko in pa projektno dokumentacijo. Predloženo bo tudi uporabno dovoljenje v skladu z zakonom o informacijah javnega značaja, tako da bo ne samo strani državnih organov, ampak strani tudi lokalne skupnosti v nekem razširjenem pravnem smislu, ker v pravnem smislu so da občina Ravne tu nima pooblastil karkoli biti nad državnimi organi,
Vem, da se investitor v smislu neke transparentnosti in pa prepričanosti v to, da res ne bo onesnaževal okolja oziroma škodil zdravju ljudi, zavezuje, bomo videli, če je res, ampak bdeli bomo nad tem, zavezuje, da bo seveda razgrnil vse parametre o svojih izpustih oziroma o tem, kaj se bo znotraj te zgradbe, ki je najbrž ste opazili v dobi vasi, sicer v sosednji občini Prevalje, dogaja, tako da, kot rečeno, občina aktivno deluje s tem civilnim odborom, ki je bil včeraj potem ustanovljen in ga bo vodil tudi, mislim, da Ravenčan, gospod Šegl. Druga večja stvar, ki je bila razvojna konferenca o tretji razvojni osi, kjer so predstavniki države, tokrat ne toliko politike, ampak bolj stroke, razpravljali o tem, kdaj in kako bo Koroška dobila tretjo razvojno os oziroma v okviru tretje razvojne vsi hitro cesto. Pravzaprav so govorili podobno kot politika, kot vlada 25. marca, ko nas je obiskala na Koroškem. To so svoje ljudje, ki vodijo pomembne inštitucije, kot so DARS, kot so Direkcija za ceste, kot so direktorati na ministrstvih. To je v bistvu vrhovni državni aparat. Zagotovili so nam, da vsi postopki tečejo v skladu z obljubljenimi roki strani, torej politike, strani samega predsednika vlade ter tudi odgovornih ministrov, resornih ministrov. Ter da nastajajo študije, ki bodo nekako upravičile zasejan dvom o tem, ali je od Velenja naprej do Slovengradca sploh potrebna hitra cesta, kljub temu, da je tam že sprejet državni prostorski načrt in študije v delovnem osnutku kažejo, da do Slovengradca bo ekonomsko upravičena štiripasovna cesta, medtem ko od samega Slovengradca do Tiškega vrha ter do Tiškega vrha do Holmeca, pa se bo krati poročevala tudi nova trasa dvopasovne hitre ceste, za kar smo pridobili že določene strokovne podlage in pa tudi oni bodo intenzivno delali na tem, tako da časovnica, ki, ne vem, koliko se je spomnite, glavne marca 2000, oziroma marca letos obljubljena strani vlade se nekako izpolnjuje v smislu te dokumentacije za torej hitro cesto. Vsi pa nam zagotavljajo so, da je to razvojna prioriteta Republike Slovenije. Ta razvojna konferenca je bila sklicana strani odbora oziroma društva za razvoj cest, ampak pobudnik je bil odbor za gradnjo tretje razvojne osi, ki ga je ustanovil svet Koroške regije, ki ga vodi sosednji župan, gospod Tasič, in ko bo mesečno, redno mesečno hodil v Ljubljano, torej po informacije, kaj se s hitro cesto dogaja, na torej resorna ministrstva in pa zlasti pomembno so na DARS, kajti DARS direkcija Republike Slovenije za avtoceste je v tem primeru investitor, ki bo nadalje gradil to hitro cesto. V mestnem času smo tudi ustanovili lokalno akcijsko skupino Mežiške doline, konstituirali vse organe, izvolili upravni odbor. Predsednik upravnega odbora je vaš kolega, gospod Milan Škafar, kot predstavnik občine Ravne na Koroškem, torej na nek način bo občina Ravne tudi vodila ta upravni odbor, ki bo v prihodnje skrbel za razvoj podeželja v perspektivi 2014-2020 in v tem mestnem času so se konstituirali vsi organi, šle so prijave v Ljubljano, da bomo ta sredstva LASA v višini, razpoložljivi višini 1,1 milijon evrov v sedmletnem obdobju bo na voljo za raznorazne projekte, torej za celotno Mežiško dolino. In pa ne nazadnje, sklicali smo štab civilne zaščite, imeli smo namreč v razširjeni sestavi, skupaj še s drugimi inštitucijami, imeli smo namreč informacijo, da vlada razmišlja o tem, da bi tudi meni prehod Holmec odprla za prehod beguncev. Smo se sestali, ocenili varnostna tveganja, pripravili določene scenarije o tem, kaj bi bilo, če bi se odprl ta mednarodni meni prehod. Tako da lahko rečem, da smo za eno stopnico bolj pripravljeni na to, kaj bo, če se v Mežiški dolini pojavi seveda 4000 tujcev, kaj to predstavlja tako za nas, kot tudi seveda za njih. Tako da je štab se sestavil in si delal določene naloge. Toliko z moje strani med tema dvema sejama, odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni, predlagam sklep, ki se glasi, občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju sklepov 9. redne seje in druge dopisne seje občinskega sveta ter s poročilom o delu med rednima sejama. Kdo je za? Je to soglasno, glede na prisotnost. Peta točka dnevnega reda odgovori na vprašanje in pobude iz 9. redne seje občinskega sveta. Te odgovore imate v pisni obliki in kar odpiram razpravo k prejetim odgovorom. Prosim. Hvala, to reči starejši ima prednost. Gospod Todor, prosim. Ali
pa večji. Lep pozdrav vsem skupaj. Odgovor, ki je bil podan na moje vprašanje v zvezi z odvozom smeti v naši občini, me nikako ni zadovoljil. Kljub temu, da je bilo vprašanje jasno in opozarja samo to, da mi vsi občani plačujemo preveč za odvoz smeti, vi odgovarjate samo za členi iz odloka o načinu upravljanja gospodarsko-javnih služb z ravnanjem s komunalnimi odpadki. Odgovarjate samo na splošno z naštevanjem nekih členov. Nova uredba o metodologiji za oblikovanje cen pa je povsem jasna. Odlok ni v skladu z uredbo, zato bi moral izvajalec neposredno uporabljati uredbo in takoj narediti diferencirane cene. Na osnovi pridobljenega mnenja direktorja Kocerot ste na javno komunalno podjetje poslali zahtevo po pripravi simulacije izračuna stroškov in cene za zbiranje in odvoz odpadkov v primerih. Enotna cena storitve na celotnem območju Mežiške doline in cena na osnovi dejanskih stroškov zbiranja in odvoza odpadkov v naši občini. Enotno ceno vsi občani že poznamo, ker jo seveda že sedaj vsi plačujemo. Iz letnega poročila javno-komunalnega podjetja za leto 2014 se točno vidi, da je na zbiranju komunalnih odpadkov edino občina Ravne poslovala z dobičkom. Tudi v skupnem poslovanju je edino naša občina poslovala z dobičkom. Ostale občine so imele na zbiranju odpadkov kot tudi skupno minus. Gospod župan, ali je zaradi vsega navedenega mogoče naša občina zahtevala izplačilo dobička ter pokrivanje izgub s strani ostalih občin? Ne, ni. Zakaj ne? Zakaj moramo mi občani raven solidarno kriti izgube drugih občin? Zakaj moramo plačevati veliko preveč, kot bi dejansko morali? Ker ste dolžni zaščititi naše občane, vas še enkrat sprašujem, ali boste ukrepali, kako boste ukrepali in kdaj boste ukrepali. Predlagam vam, da skupaj s komunalnim podjetjem LOK razmislite tudi o možnosti delnega povračila denarja za preveč plačan odvoz smeti vsem občanom občine Ravne za leto 2014. Mislim, da bi povračilo imelo kar velik učinek za najrevnejši sloj prebivalcev občine. Na vse ta zadnje bi vrnili samo tisto, kar jim ne bi smeli vzeti. Hvala. Hvala. Ko ste vprašali, kaj misli župan, ste kar hitro odgovorili, ne, ni, no. Zdaj, občinski svet sva potrjuje cene gospodarskih javnih služb. Tako je tudi sva, vaš občinski svet v tej sestavi potrdil enotno ceno. To storite, ko potrjujete elaborat o izračunu cen, tako da seveda, gospod Todor, tudi vi ste bili med tistimi, ki ste pač to ceno potrdili, takrat, ko ste tudi ne potrdili ceno bioloških odpadkov, takrat ste VD ali ne VD potrjevali enotno ceno v Mežiški dolini. Cena se obravnava enkrat letno in v kratkem vas čaka seveda tudi obravnava vseh cen, vseh gospodarskih javnih služb, tudi odpadkov, ki jih omenjate, oziroma dela, zbiranja in odvoz komunalnih odpadkov. In takrat seveda se vam jaz odločil, kaj predlagam občinskemu svetu, kajti seveda ena pobuda občinskega sveta še ni odločitev občinskega sveta. Vašo pobudo smo vzeli na znanje. To pobudo oziroma te informacije nam je vse dostavil tudi bivši direktor javnega komunalnega podjetja, že ko je bil še v svojstvu direktorja, nas je opozarjal, da obstajajo kalkulacije, ki jih je on naročil in kaže seveda na nesporno razliko stroškov, torej med pobiranjem odpadkov na Ravnah, kot recimo, da primer izberem, no, to občino Črna, vendar se do takrat pač nismo odločili temu predlogu ugoditi in tudi vi niste oporekali temu, ko ste imeli to še v letošnjem letu na klopeh, morda, kot rečeno, niste vedeli, da hkrati potrjujete enotno ceno v Mežiški dolini. Tako da v roku meseca dveh, torej bo na osnovi tega, kar smo zdaj odgovorili, predlog ali jaz kot župan, seveda občinska uprava, ki mi pripravlja odločitve, predlagam torej enotno ceno, da ohranimo v Mežiški dolini ali da gremo na konkretno diferencirane cene z vsemi posledicami, seveda, ki jih bomo tam prikazali, kajti seveda mi lahko znižamo ceno, ni pa nujno, da jo bo kdo drug dvignil, ne? In nastajati bo začela neka zguba, glede na stroške in to je možno, v tem odgovoru pa smo vam prikazali to mnenje, torej, kot ste sami tudi prebrali, da uredba in odlog govorita drugače, najbrž pa bi bilo smiselno uredbo in odlog tudi uskladiti, če bi se vseh 12 občin strinjalo, torej da odlog, ki ga je zopet potrebovalo 12 občinskih svetov, ampak to ni bil vaš sestav, uskladimo torej za to državno uredbo, ki je seveda nad odlokom. Tako da moja odločitev bo v roku dveh mesecev ne zgolj v smislu vašem odgovoru na vaše pobude in vprašanje, ampak v smislu predloga konkretne cene. Tako da ta cena se izračunava uradno po metodologiji in pa glede na stroške 2015, kajti vsako leto je potrebno
glede na stroške, ki nastajajo, ponovno izračunati ne samo cene odpadkov, ki jih omenjate, ampak tudi cene oskrbe s pitno vodo, cene odvajanja in ponovim so tudi cene čiščenja, ki prihaja v našo občino po izgradnji čistilne naprave. Teda v kratkem torej, o tem se bomo dejansko odločili, vsak na svojem, vsak sladu svojim poblastili. Seveda. Hvala. Prosim, aha, gospod Ruprecht, ja. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem. Jaz bi samo rekel, da v bistvu nisem zadovoljen z odgovorom na moje vprašanje, ko sem ga postavil za peš pot, kolesarsko pot in pa cesto Ravne Dravograd. In sicer iz tega razloga, ker iz odgovora je razvidno, da še par let teh projektov ne bomo resniči, da cesta ne bo urejena. Mislim predvsem zaradi tistih, ki se vsak dan vozijo po tej cesti in resno, tam sicer piše zmanjkalo je denarja, ne vem za kaj, za Koroško zmanjka denarja, tako da odgovor je, ampak iz tega razloga pač nisem zadovoljen z njim. No. Hvala. Še kdo k odgovorom? Če ne, predlagam sklep, ki se glasi. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil z odgovori na vprašanje in pobude z 9. redne seje občinskega sveta. Kdo je za? Za, kdo je proti? Nič proti, sklep je sprejet. Prehajamo k 6. točki dnevnega reda. Predlog dokumenta o identifikaciji investicijskega projekta prenova streh na športnem domu DTK. Tu gre za potrjevanje investicijske dokumentacije, glede ene manjše investicijske poteze, lahko bi rekel investicijskega zdrževanja pravzaprav na športnem parku. Projekt oziroma predlog bo predstavila direktorica občinske uprave. Gre pa za dejstvo, da do 16. novembra letos je potrebno oddati prijave na Fundacijo za šport in v tem kratkem času smo pripravili pač ta predlog oziroma še en, ki bo v kasnejši točki. Prosim. Hvala lepa, lepo pozdravljeni. Kot je že omenjeno, je v preteklem mesecu Fundacija za šport objavila sofinansiranje oziroma razpis za sofinansiranje gradnje športnih objektov v letih 2016, 17 in pa 18. Po preverjanju stanja smo ugotovili, da imamo na objektu DTK-ja, Domu telesne kulture, problem zamakanja strehe in sicer na objektu kegljišča in na osnovnem objektu v skupni površini 1400 kvadratnih metrov. Po razpisni dokumentaciji smo ugotovili, da imamo možnost sofinansiranja glede na predračunsko vrednost do 50% investicijske neto vrednosti. Zato smo pripravili dokument identifikacije, ki je seveda potrebno ga priložiti razpisu, hkrati pa tudi načrt razvojnih programov, kar pač pomeni določena sredstva iz občinskega proračuna. Skupni vrednosti, ki bi investicijo v bistvu realizirali, če bi investicijo realizirali, seveda predhodno bili uspešni na razpisu, je v vrednosti 72 tisoč evrov od tega, oziroma skoraj 73 tisoč evrov, od tega Fundacija za šport malo manj kot 30 tisoč in pa občinski proračun 43 tisoč. S tem, da ob tem opozarjam, da je tule DDV še kot neupravičen strošek, mi smo v pridobivanju odločbe strani Fursa, da bi DDV postal upravičen strošek in če bomo to uspeli, pomeni, da bo v bistvu delež sofinansiranja Fundacije za šport, če je večji in pa strošek občine manjši. Skupna vrednost predračunska pa ostaja. Hvala. Hvala, gospod Niti točni slivnik za to predstavitev. Dva odbora sta obravnavala ta predlog, točki 6, odbor za kulturo in šport, prosim predsednico gospod Zonik, ter odbor za proračun in finance, predsednica gospod Gašper. Hvala. Odbor za kulturo in šport se seznani z dokumentom o identifikaciji investicijskega projekta prenova streh na športnem domu DTK in načrtom razvojnih programov za projekt prenova streh na športnem domu in predlaga občinskemu svetu, da jo sprejme. Pripomnili pa smo, da naj se preveri, ali toči tudi A3. Hvala. Hvala. Pa še odbor za finance in proračun, prosim, gospod Gašper.
Hvala za besedo. Tudi odbor za proračun in finance se je seznanil z dokumentom o identifikaciji investicijskega projekta prenova streh na športnem domu DTK in načrtom razvojnih programov za projekt prenova streh na športnem domu DTK. Pozdravljamo te korake, ker je pravilno, da se streha sanira, da objekt ne propada naprej in predlaga občinskemu svetu, da jo sprejme. Hvala predsednici odbora. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni, predlagam sklep. V dveh točkah je sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem potrjuje dokument o identifikaciji investicijskega projekta prenova streh na športnem domu DTK in načrt razvojnih programov za projekt prenova streh na športnem domu DTK. Drugič, občinski svet občine Ravne na Koroškem pooblašča župana za potrditev morebitnih kasnejših popravkov v tekstu dokumenta. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Prehajamo na sedmo točko, podobna situacija, torej prva faza oziroma v tem primeru edina faza investicijske dokumentacije, torej tako imenovani DIP, zopet je Zavod za šport oziroma Zavod za šport, turizem, kulturo, turizem in mladinske dejavnosti pripravil skup z občino ta predlog, znane investicijske potrebe, torej servisnega objekta sanitarijami za smočišče. Prosim tudi za to predstavitev. Hvala lepa. Kot rečeno, za servisni objekt sanitarijam je bilo pridobljeno gradbeno dovoljenje že leta 2012 septembra, tudi že neka zemljska dela so bila opravljena, potem pa se je celotna investicija ustavila zaradi tega, ker pač ni bilo dovolj finančnih sredstev. Fundacija za šport tudi za take namene daje možnost sofinansiranja v tem primeru, ker gre za večjo neto vrednost kot 62.500 evrov, je sofinansiranje možno do 30%, kar pomeni, da glede na predračunske vrednosti skupno investicijo 121.502 evra, od tega 91.625 iz občinskega proračuna in pa Fundacija za šport malo manj kot 30.000 evrov. Tudi v tem primeru velja, da pridobivamo odločbo o tem, da bi DDV postal upravičen strošek, se pravi, da bi sofinanserski delež občine bil manjši. Gre pa za postavitev servisnega objekta za namen teptalca smučarskega, se pravi za potrebe teptalca za smučišče in pa servisnih prostorov sanitari na objektu smučišče Poseka. Hvala. Hvala, direktorci. Zopet oba ista odbora. Prosim, predsednici obe, gospod Vezonik, bor za kulturo in šport ter bor za proračun in finance. Tudi ta dokument je odbor za kulturo šport in šport obravnaval na včerajšnji seji in predlagam občinskemu svetu, da jo sprejme. Hvala. Predsednica odbora za finance, gospod Gašper, prosim. Tudi odbor za proračun in finance se je seznanil s tem dokumentom in isto predlaga občinskemu svetu, da jo sprejme. Bi pa mogoče, če dovolite, dodala še svoje razmišljanje. Pri teh investicijah me zelo moti, da se dela parcialno, nepovezano in na kratek rok. Moti me, da se projekti ne pripravljajo bolj kompleksno oziroma celovito. Niti celo leto še ni minilo od otvoritve nove tribune z garderobami, sanitari in drugimi prostori poleg stadiona, a sedaj bomo 100 metrov stran zopet gradili objekt sanitari in servisnimi prostori za potrebe smučišča. Zakaj se že pri projektiranju tribune ni razmišljalo o celoviti rešitvi, s katero bi lahko rešili tako potrebe stadiona kot tudi smučišča? Ni dovolj objekt samo zgraditi, te objekte je potrebno potem tudi ogrevati, oskrbovati z vodo, elektriko in tako dalje, skratka skrbeti za vzdrževanje. Imamo res toliko denarja? Skratka, županu in vsem pristojnim polagam na srce, da se v prihodnje tovrstnih načrtovanj in investicij lotevamo bolj smotrno, bolj premišljeno, bolj kompleksno in celovito ter dolgoročno. Hvala. Hvala, gospod Gašper, ki je zdaj razpravljal najbolj tudi kot svetnica, pa ni pomembno. No? Izvolite, nadaljujemo z razpravo pri tej točki. Drugem dipu, če ni, predlagam sklep, dveh točkah zopet. Občinski svet občine Ravne na Koroškem potrjuje dokument o identifikaciji investicijskega projekta servisni objekt sanitarijami za smočišče in načrt razvojnih programov za servisni objekt sanitarijami za smočišče. Drugič, občinski svet občine Ravne na Koroškem pooblašča župana za potrditev morebitnih kasnejših popravkov v tekstu dokumenta. Kdo je za?
20 za, kdo je proti? Nič proti. Prehajamo na 8. točko dnevnega reda, seznanitev z organiziranostjo službe nujne medicinske pomoči za območje občine Ravne na Koroške, Mežiške doline in Koroške. Tu gre bolj za informacijo občinskemu svetu. Sam lahko rečem, da proceduralno nekako ne dajem rad na dnevni red, torej samo seznanjenje občinskega sveta o raznih situacijah, rešitvah, kajti občinski svet je organ odločanja in kolikor morate kaj odločiti, seveda je prav, da odločate. Tokrat pa izjema, kajti seveda potekala je kar velika borba za to, da smo ohranili to rešitev. Tega še niste obravnavali v tej borbi in žal, mislim, na srečo lahko rečem, da po zaključku te borbe, torej ko je šel pravilnik, ki nam ustreza, lahko z veseljem, pa tudi upam, da to podpirate, no, občinski svet seznanjamo s tem, da smo dosegli rešitev, za katere smo si prizadevali, da torej naši prebivalci v nobenem primeru niso na slabšem, kot pa so bili do danes oziroma bodo so do letos glede nujne medicinske pomoči, ki se je spostavljala svoja desetletja in tokrat je pravilnik tudi z angažmajem tako občine, ko so tudi gospe Marjane Kašnik sedaj v vlogi direktorice, prej pa v vlogi civilne inicijative, zbral dovolj podpisov ter izrazil zadostno voljo lokalne skupnosti, da niso s pravilnikom oziroma normativno pravno ureditvi urušili nekaj, kar je desetletja rastlo v naši Mežiški dolini. Torej, prosim direktorico, gospod Marjano Kašnik, direktorico ZRCK-ja, Zdravstveno-reševalnega centra Koroške, da na kratko predstavi, kaj za Ravne prinaša nov pravilnik oziroma kaj ohranja pri nas. Prosim. Lepo pozdravljeni. Hvala za vabilo. Zdaj ne vem sicer, kako bo to potekalo. Imamo kak Dalinc, da je sama Katjo, vodim mamo, prezentacijo. Katjo. Aha, ok, dobro. V gradivu ste dobili že podrobneje razloženo, kakšno je stanje na področju nujne medicinske pomoči na Koroškem. Jaz se bi osredotočila predvsem na nov pravilnik, kaj prinaša. 30. oktobra to leto je bil v uradnem listu objavljen nov pravilnik, 14. novembra pa stopi v veljavo. V bistvu, kaj prinaša ta nov pravilnik? Predvsem, kar je najpomembneje in zelo učinkovito, je to, da loči nujno medicinsko pomoč od rednega dela družinskih zdravnikov. Namreč, če zdravnik dela sočasno, normalno delo in pa nujno medicinsko pomoč, za svoje paciente nima dovolj časa, njegov odzivni čas za nujne primere pa je veliko daljši. Poveča se dostopni čas in s tem je slabša oskrba tistih, ki pač nujno potrebuje našo pomoč. Sooča se tudi z preobremenitvim. Potem druga pomembna točka je, da se bo bolj učinkovito izrabil kader in pa povečal se bo nivo usposobljenosti. Namreč za vse intervencije na terenu ni potreben zdravnik, le v dobri tretjini je potreben. Sistem poleg urgentnih zdravnikov temelji tudi na dobro izobraženem kadru, ki pokriva teren. Nivo znanja se bo na podlagi tega pravilnika poenotil in pa dvignil na višji nivo. Nastala bo tudi nekako primerljiva oskrba, kvaliteta oskrbe. Trenutno se namreč soočamo z neenakovrednim in neenakim vlaganjem v opremo in kadre, kar vodi v različne nivoje usposobljenosti, pripravljenosti, opremljenosti in zmožnosti samih ekip. Če povem na primer, recimo en zdravstveni dom ima tako opremo, taki kader, drug ima spet drugačno in seveda oskrba ni pri vseh enaka. Prihaja tudi do izvoza oslabljenih enot, recimo na enem terenu grejo po trije ven, na drugem terenu grejo po dva ven, to ni ok. In prihaja do nezaželjenih, včasih celo usodnih primerov. Največja pridobitev so urgentni centri, to pomeni za nas celostna obravnava bolnika na enem mestu. Z vso potrebno diagnostiko in brez nekega nepotrebnega napotovanja od enega do drugega specialista in seveda s tem se znižajo stroški dela in materiala. V sklopu urgentnega centra bo delovalo 6 enot, ena enota je triaža, pa ta sprejem, potem je enota za poškodbe, bolezni, hitre preglede in pa za opazovanje in nadzor. Močna ekipa bo
pa bo predvsem na terenu. Dežurne ambulante ostajajo, to je pomembna informacija za vse, je pa ta stvar, da se bo ločila. Ločil se bo primarni nivo, to se pravi tisto, kar nenujne stvari in pa nujne stvari. Dežurne ambulante bodo namenjene predvsem nenujnim stvarjem. Nujnim pa mobilne enote na terenu in pa urgentni center v Slovenj Gradcu. S tem bo hitrejši odzivni čas. Zdaj trenutno imamo ta dostopni izvozni čas za nujne intervencije. Imamo 2 minuti, zatem, ko bo ekipa samo namenjena na terenu, bo izvoz hitrejši in se bo znižal na 1 minuto. To pomeni seveda boljšo preživetje in pa učinkovitejšo obravnavo na terenu. Enotni dispečerski center bomo imeli po vsej Sloveniji, v Ljubljani pa v Mariboru. To pomeni, da bomo učinkovito usmerjali te enote na podlagi podatkov, ki pa jih bomo dobili, pa se bo oblikovali bodoči satelitski centri. Upajmo, da ga dobimo tudi na Koroškem, vsaj enega in to na Ravnah. In pa mreža se bo vsako leto na novo pač preverila, a je dobra, a je treba kje zmanjšati ali pa povečati. Prvi posredovalci so pomembna novost novega pravilnika. Ti posredovalci ne nadomeščajo prisotnost zdravstvenih delavcev na terenu, ampak predstavljajo dopolnilni sistem. Po pravilniku, to je pomembno, da vi vete, je, da je izobraževanje in pa nadgradnja teh znanj domena lokalnih skupnosti. V bodoče bo treba k temu sistemsko pristopiti in razmisliti, na kak način bojo lokalne skupnosti pripomogle k temu, da bomo izobrazili čim več prvih posredovalcev. Kajti zelo pomembni so, povečujejo možnost preživetja, predvsem tam, kjer ekipe imajo daljši odzivni čas in težje dostopno je. Na Koroškem imamo zelo veliko število teh prostovoljnih gasilskih društev, ki so že izobraženi in že imajo prve posredovalce. V bistvu imamo 10 prostovoljnih gasilskih društev, ki so že imajo med sabo člane izobražene kot prve posredovalce. Kakšna je načrtovana mreža na Koroškem oziroma v Mežiški dolini, ostaja bolj ali manj enako, tako naprej. V bistvu čez dan je pripravljenost, po noči pa dežurstvo in pripravljenost. Na teren, za teren, ki pokriva tako Mežiško dolino kot pa tudi Dravograd, je pa mobilna enota, ki je namenjena samo nujnim intervencijam in samo terenu, sestavljena pa je iz zdravnika z posebnimi znanji, diplomiranega zdravstvenika in tehnika. Lahko naprej, Mislinjska dolina pridobi največ z urgentnim centrom, pa mogoče gremo to tudi naprej, verjetno Dravska dolina je podobno, v bistvu zdravnik ostajajo ambulanti, na teren pa gre ekipa, Dravograd je pa čisto isto, kar so do zdaj imeli. Zdaj, jaz bi poudarila, da je zelo pomembna pravočasna in pa učinkovita nujna medicinska pomoč, saj o tem odloča preživetje bolnika, trajanje zdravljenja, stopnja invalidnosti in pa tudi stroški zdravljenja so povezani s tem, kdaj pač ekipa posreduje. Zato mora biti mreža postavljena premišljeno in strokovno utemeljeno znotraj zdravstvenega sistema in znotraj regije. Vemo, da smo se tisti, ki ste sledili v zadnjih mesecih, soočali z marsikaterimi težavami, ko je mogoče posamezni zdravstveni dom hotel izstopiti in imeti neko ekipo samo za sebe. To v naši regiji ne gre, ker imamo premalo ekip in moramo si drug drugemu pomagati. Tako da dejansko mi temeljimo na tem, da moramo delati povezovalno. Zato je tudi 18. sestanek z vsemi zdravstvenimi domovi in pa bolnišnico in upamo, da bomo našli skupni jezik in da bomo res uredili boljšo nujno medicinsko pomoč in pa ne slabšo. Kake težave so? Že vrsto let se soočamo z pomankanjem zdravnikov in to bo velik problem. Kdo bo delal v urgentnih centrih. Tu bomo mogli pristopiti sistemsko, vsi zdravstveni domovi bojo mogli prispevati svoje zdravnike, dokler se ne bojo izobrazili urgentni zdravniki. Druga težava, ki je pa, lahko naprej, so pa medbolnišnični prevozi. Mi imamo zelo veliko medbolnišničnih prevozov, to pomeni, da iz Slovenj Gradca moramo peljati v Ljubljano, v Maribor, zaradi tega, ker pač v Slovenj Gradcu ni dokončne obravnave pacienta.
To pomeni, da so naše ekipe, ki so namenjene za naš teren, pa za našo urgenco na terenu, najmanj 2 do 3-krat na dan zapustijo Koroško in to pomeni približno 6 ur poprečno na dan. Seveda smo takrat v tem času brez ekipe nujne medicinske pomoči ene. Zdaj na ministrstvo in pa na združenju potekajo pogovori, jaz sem v ožji skupini, upajmo, da bomo dosegli, da dobimo še eno vozilo za te medbolnišnične prevoze. Zdaj tu je pa simulacija. Če pogledate, imamo 4 ekipe. Ena ekipa je na Ravnah, 2 ekipi sta v Slovenjgradcu in ena je v Radlah ob Dravi. In kaj se je zgodilo en dan? Lahko pritisnite. Zdaj pa ne vidim. 10 do 10 je bil klic in je bila aktivirana ekipa PHE v Mežico in je mogla intervenirati in peljati pacienta zaradi nevroloških težav v Maribor. In ta ekipa je zapustila Koroško regijo. 10:40 je bila aktivirana ekipa v Slovenjgradcu, nujna premestitev v Ljubljano, pediatrija. Potem je 11:30 je sledil novi poziv in je bila neko urgentno stanje v Mežici, ki je bilo prepeljano v Slovenjgradec. Ta ekipa se je kar nekaj časa zadrževala v bolnici. 11:53 klic izradil v Podvelki, nujno stanje, takoj je treba iti v Maribor. 11:30 spet ponovni klic iz bolnice Slovenjgrad, ta ekipa, ki je delala v Slovenjgradcu, mora pod nujno v Topolščico. In smo brez ekipe. Koliko časa? Skoraj 2 ure. 13:29 novi klic, ekipa iz Maribora se je na srečo vrnala, posredovala v Radlah in peljala naprej v Slovenjgrad. In potem so se počasi. Ob 14:00 se je vrnala ekipa iz Topolščice, 14:10 iz Radl, 14:20 iz Ljubljane in ta zadnja ekipa je potem ob 15:00 zaključila na Ravnah. Kaj hočem povedati? Če ne bi bil taki sistem, pa če bi bila vsaka ekipa fokusirana samo na eno občino, tega ne bi pokrili. Ker pa imamo, kot ste videli, enkrat Topolščica, enkrat Ljubljana, 2-krat Maribor. To so velike obremenitve za naše ekipe in dejansko imamo utemeljene razloge, da mi zahtevamo pač še eno ekipo teh reševalcev, ki bojo izvajali samo medbolnišnične prevoze. V teh 2 urah, kaj smo imeli na Koroškem? Na Koroškem smo imeli zdravnike, ki imajo osebni avto, da lahko grejo pa posredujajo, potem imamo prve posredovalce, pa imamo še ekipo reševalcev, ki so namenjeni nenujnim prevozom. To so neke zlate rezerve, ki pa ni tisto, na katero bi se lahko zaneslo. Tako da, to je problematika, ki jo imamo. Hvala, direktorci, ki je izvedla, kot smo rekli, letečo menjavo z našo Katjo Pravnico. Je vam mogoče dobro vedeti, da je direktorica predstavljala pred 14 dnevi na mestnem svetu v Slovenjgradcu to rešitev še v času, ko je kazalo nekoliko slabše, kajti zdravstveni dom Slovenjgradec je imel, bi rekel, drugo smer rešitve, torej reševalne službe oziroma NMP-ja na Koroškem, ki bi jo pomenil to drobitev in ravno to je bilo v zadnji situaciji prikazano, kaj bi bilo slabše, če bi seveda posamični zdravstveni domovi za svoj teritorij skrbeli, torej za na tem področju. Odbori tega niso obravnavali in kar odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Prednik, prosim. Mlajši. Hvala za besedo. Jaz se direktorici zahvaljujem za to predstavitev in moram izraziti zadovoljstvo, da je prišlo do menjave na direktorskem mestu, ker sam problematiko malo bolj poznam in vem, da je bil ZRCK tik pred tem, da se ga ukine. In potem zahvaljujoč direktorci in tudi seveda samemu zavodu bilo izpeljanih nekih zadev, kot se recimo okrogla miza nujne medicine, ki je bila organizirana v našem bivšem Titovem domu na temu nujne medicinske pomoči, do tiste reševalne vaje na Kopah, ki je potem ta zavod dvignala malo, v bistvu ne iz povprečja, ampak iz čistega dna, kjer se je pač
zavod znašel, tako da jaz tako zavodu kot direktorici čestitam in upam, da bo nadaljevala svoje delo tak naprej. Jaz sem sicer imel nekaj vprašanj, na katere je v bistvu direktorica sama že odgovorila, bi pa jaz samo prosil, da direktorica poda neko kratko poročilo iz občinskega sveta v Slovenj Gradcu, ki so obravnavali problematiko njihovega zdravstvenega doma oziroma tamkajšnje direktorce. Tako da jaz bi prosil samo na kratko, da bojo svetniki to vedeli v bistvu, za kaj se gre. Hvala, gospodu predniku. Tega prosim direktorca za briefing. Kaj je bilo, kaj je razmislek Slovenj Gradca bil zdravstvenega doma? Slovenj Grads je imel dve temi. Najprej si je želel imeti ekipo PHE, to se pravi ekipo, ki je locirana za Mežiško dolino. Nobenih argumentov, zakaj takega nimajo, zaradi tega, ker pač prvič mi imamo tak teren, drugič imamo težko industrijo, cel kup podatkov je, ki argumentirano stoji, da PHE ostane tu, kjer je, to se pravi v Mežiški dolini. In to smo tudi dokazali. Oni so si želeli PHE predvsem iz tega stališča imeti, da bi oni imeli pač čim več kadra in da bi lahko pokrili dežurno ambulanto. Dežurno ambulanto pokrivati za tako ekipo je nesmiselno zaradi tega, ker imajo čisto zravno sebe bolnišnico in je neracionalno. Poleg tega, če bi oni dobili ekipo PHE in jo obdržali samo za sebe, se izgubi število prebivalcev, na katere lahko mi dobimo to ekipo z zdravnikom. In v bistvu dejansko bi izgubili še to, kar imamo. Druga varianta je bila potem, mi si delimo ekipo nujne medicinske pomoči z zdravstvenim domom Slovenj Gradec. Tu je prišlo do napačnih interpretacij oziroma ne vem, a je bilo namerno zavajanje. Zdravstveni dom Slovenj Gradec bi mogel zagotavljati diplomiranega zdravstvenega zdravstvenika in pa zdravnika. Zdravstveno-reševalni center pa šoferja zdravstvenega tehnika. Do septembra tega ni zagotavljal. Na teren so hodili samo naši, to se pravi naš zdravstveni tehnik in zdravnik. Njihov diplomirani zdravstvenik ni šel na teren. Ostajal je ambulanti, ker se jim je pač zdelo to bolj pomembno. Mi vemo, da so pomembne vročine, pa so pomembni krči, ampak če je nekdo ima en srčni infarkt ali pa nekaj nujnega, prometnega, vemo, da je to bolj pomembno, ker takrat govorimo o minutah, sekundah. Vročina pa se da drugače obvladati. Zaradi težav na terenu smo potem mi ponudili svoje osebje, svoje diplomirane zdravstvenike, ampak zdravstveni dom je zahteval, da ti diplomirani zdravstveniki, kljub temu, da niso namenjeni nenujnim zadevam, da morajo delati v ambulanti. Jaz se s tem nisem strinjala zaradi tega, ker prvič ekipa ta ni plačana za nenujne preglede in ne bomo delali nekaj, za kar niso plačani. Pa ne samo to, mi moramo delati za tisto, kar smo namenjeni. Mi smo namenjeni, da rešujemo življenja, ne pa obravnavamo nenujna stanja, ki pa tudi se lahko izkažejo kot nevarna. Tako da na tej seji je bilo pač tekno. Jaz sem z župana prosila, če lahko pridem na obravnavo, nisem pa vabljena. Rečeno je bilo tudi naj ne pridem na to sejo, ampak jaz sem se eno šla. Točno. Hvala, direktorce. Male trme je potrebno. Poročilo iz seje občinskega sveta vaših kolegov v Slovenj Gradcu. Nadaljujemo z razpravo. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne Koroške se je seznanil z organizacijo nujne medicinske pomoči na območju občine Ravne Koroške, Mežiške doline in Koroške in sprejetim pravilnikom o službi nujne medicinske pomoči ter z zagotovitvijo potrebne podpore za vzpostavitev učinkovitega in kakovostnega sistema nujne medicinske pomoči. Kdo je za? Dvajset za, soglasno glede na prisotnost. Deveta točka dnevnega reda, soglasje občine Ravne na Koroškem k imenovanju direktorja Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti. Tu bi samo pri predlogih sklepov, ne vem, če bo predsednica opozorila, smo redakcijsko popravili sklep pod točko številka 2, ki se naziva drugače kot v gradivu. In na vaših klopeh je torej ta popravek, sklep pod točko 1, oziroma oba dva sta popravljena, točka 1 in točka 2. Ampak mislim, da bo tako direktorica, predsednica komisije to pojasnila, prosim.
Ja, en lepo zdrav, hvala za besedo. Komisija za mandatna vprašanja, volitve, imenovanja in priznanja je obravnavala v zvezi s to točko dnevnega reda dve zadevi in predlaga občinskemu svetu dva sklepa. In sicer prvi sklep, da občinski svet občine Ravne na Koroškem daje soglasje k razrešitvi dosedanjega direktorja Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti Ravne na Koroškem, gospoda Mirana Mlakarja. In drugi sklep, mogoče samo besedo o tem, svet zavoda je poslal na komisijo predlog in na ta predlog je bil izid glasovanja eden za, eden vzdržan in trije proti in zaradi tega predlagamo občinskemu svetu občine Ravne sklep, da ne daje soglasja k imenovanju Aleša Logarja za direktorja Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti Ravne na Koroškem. Hvala. Upam, da ste prerazumeli, kaj sem si rekel. Mi smo napačno v gradivu navedli, da boste vi glasovali o predlogu sklepa, ki se glasi komisija. Vi boste svoj glasovali o svojem sklepu, torej občinski svet odloča to in to. To je redakcijski popravek. No. Tako da, prosim, ker ni razprave, bomo kar glasovali. Okay. Izvolite, odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Prednik. Proceduralno imam. Solce. Zdaj tu imamo dva sklepa in da ne bo med svetniki kake zmede, bi dal na glasovanje predlog sklepa ta drugega. Občinski svet občine Ravne na Koroškem daje soglasje k imenovanju in ne daje. Da bo bolj jasno. Hvala. Torej, vi predlagate občinskemu svetu tak sklep. A tu ne bo razprave? Ok. Hvala. Lahko zaključim razpravo? Ok. Torej, skladu s proceduro, no, pa poslovnikom, bom dal sedaj na glasovanje sklep, ki ga predlaga gospod Prednik. Spremenjen sklep 2, no, po sklepu 1, torej, da občinski svet občina na Koroškem daje soglasje k imenovanju Aleša Logarja za direktorja ZKŠTM. To je ustrezno. Dobro, sklep 1 se glasi, torej že glasujemo. Sklep 1, občinski svet občina na Koroškem daje soglasje k razrešitvi dosedanjega direktorja Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti Ravne na Koroškem Mirana Mlakarja. Kdo je za? Kdo je proti? Nič. In pa sklep 2, ki bo najprej predlagan kot sklep strani svetnika, potem pa ustrezno s tem, da še sklep kvijaza. Torej, občinski svet občine na Koroškem daje soglasje k imenovanju Aleša Logarja za direktorja Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Dva glasa proti, sklep je bil sprejet. In s tem je Alan Šloger prejel torej soglasje k imenovanju za direktorja zavoda. S tem smo tudi izčrpali dnevni red v smislu vsebinskih točk obravnave in imamo še 10. točko, predlogi in pobude članov občinskega sveta. Prosim. Tudi tu ne bo razprave danes. Prosim, sod Magdič. Lepo zdrav vsem skup. Zdaj glede na tisti odgovor, ki je bil iz strani prejšnje seje gospoda Odra, bom rekel, tudi jaz nisem zadovoljen, pa bom jaz danes rekel eno vprašanje. Zanima me, kdaj bo po... samo moment. Se pravi, kdaj bo Kocerot po 32. členu Uradnega lista, ki ga je bil on prevzel
samo zbiranje in prevoz komunalnih odpadkov. To se pravi, kdaj, ne da se tega otepajo, bi rad vedel. Potem bi rad vedel, kdo je dogovoril skupne dogovorjene standarde, ki jih omenjate tako vi, župan, kot jih omenja Kocerod, in pa kdo je strokovna, bom citiral, da ne bom kaj narobe rekel, kdo je strokovna služba v Kocerodu, ki enotno za uporabnike predlaga svetu župana, se pravi, cenovno ali pa cene prevozov in odpadkov. Kdo je ta strokovna služba? Toliko samo dopolnitev tega vprašanja, ki ga je spod odr postavil. Hvala. Hvala, gospod Magdič. Še kdo? Gospod Škafar, prosim. Jaz, če se prav spomnim, je bilo v proračunu, so bila namenjena sredstva za, oziroma so še, za cesto tam pri obsuhi proti Lečniku, bom rekel tam zaradi. No. Tam, kjer smo imeli par let probleme z predbivom zemljišča, ne. Zdaj sem videl, da se je, to je ta zadnji novi blok, ki je bil zgrajen v Ravnah. Zdaj sem videl, da se je tam neki nasulo, ampak v bistvu peš pot. V proračunu je bilo namenjeno za cesto. Potem imam še eno zadevo, tudi proračun je loži kar v lanskem letu, v letošnjem letu namenjeno na začetku peš poti v tisto naselje, zdaj kak se počancami, tisti 6-7 noči, jih zopet ni. V kotle gori peš pot, jaz sem če pakrat rekel, da je treba v tem mrtvem času, po noči, ko nihče ne hodi, to gori 100 luči. Znači Čovju, marsikje v določenih delih mesta je apsolutna tema, tu so luči, ki svetijo same sebi. Jaz sem pred leti še kot podžupan imel izredno velike napore, da smo videli to, da smo vsa dve luči ugasili, pravi vsaka tretja luči je gorela, pa niče niti pisno ni od uporabnikov, se pravi zadostuje. Zdaj pa govori, bom rekel, ne vem, mogoče 100 luči od tega jih nekdo uporablja, malo kdo. Jaz mislim, da je potrebno tiste luči vsaj deloma ugasniti, narediti senzorje, ali pa vsaj, da se v tem mrtvem času po 10, po 11, 12 uri to ugasne. No. Ker po drugi strani so pa kjer naselja, kjer so ljudje vsakodnevno pač prisotni, se gibljajo v teh temnih urah, pa imajo mrak, popolni mrak. No. To je treba nekaj narediti, en prosim. Hvala, gospodu Škafarju. Če ni več, zaključujem torej 10. redno sejo. Občinskega sveta. Prosim. Sicer sem zaključil z sejo, samo naredili izjemo za gospoda Odra. Zadnje čase je bilo zelo veliko govora o gradnji čistilnice, o nesnažene zemlje, pa bi jaz še kljub temu nekaj vprašal, ker me zanima. Najvišji nivo občinskega prostorskega akta OPN v njem je opredeljena raba prostora in akti, ki urejajo prostor. Območje obrtne cone je opredeljeno z urejanjem OPPN, občinski podrobnejši prostorski načrt. Glede na dejavnost in ostale urbanistično-arhitekturne kriterije je v OPPN potrebno podrobno opredeliti vse ostale kriterije za urejanje prostora. V primeru industrije obrti pa je nujno potrebna še presoja vpliv na okolje. Saj je le ta varovalka za prostor iz ekološkega stališča. V danem primeru pa je problematika še težja, saj gre v našem primeru za preplet dejavnosti z industrijo in stanovanjsko gradnjo in bi bila potrebna še večja previdnost za umeščanje neustreznih dejavnosti. Zato podajam vprašanje, kdo je izdelal OPPN, ker če v OPPN-ju ni zahteve za presojo vpliv na okolje pomankljivin je bilo možno izdati gradbeno dovoljenje brez letega. In kdo je izdeloval prostorski del dokumentacije o projektu za pridobitev gradbenega dovoljenja in ali je ta skladen z OPPN? Hvala. Hvala. Zdaj delno so bomo to rabili občine Prevalje, ker to, kar omenjate, so da občine Prevalje. Hvala torej. Zdaj pa zaključujem 10. redno sejo. Samo zahvaljujem za vaše delo in se vidimo na prihodnji seji v mesecu decembru. Hvala.